Metki. Če požgem belo desko hiše, bo plamen bolj svetal kot teža, ki pada z najnih teles. Bolj kot samba, bolj kot moja sočna glava. V belem snegu sem, ti plešeš pod zelenimi orjaškimi drevesi s svojimi sočnimi žalostnimi očmi. Rime poslušava in copatke čopiča, loke, ki se iz njih vidi mah in kar je pod mahom vmes. Bel ris prasketa v temnozelenem grlu. Se ne bo kdaj zabaše in zašumi. Kje počivaš? V plazu ali na zemlji? Tu se mastim, mastim, žrem, da me v višini ne strgajo rožnati modrim vijoličasti oblaki in rože kot tjepola, ki se za njim zrak umije, predne naj jo svetloba zalije in zdrobi.